Po približno 5 mesecih od spočetja začne zarodek premikati svoje ude. To je posledica elektronskega delovanja v tistih celicah, ki nekoliko kasneje postanejo možgani. To elektronsko delovanje postane počasna utripajoča frekvenca. Z moderno elektroniko je to frekvenco možno izmeriti in znaša okrog 2 do 4 Hz. To območje imenujemo delta. To je prva frekvenca, ki jo lahko pri človeškem bitju izmerimo. Na to frekvenco delovanja preidejo možgani tudi kasneje, v ciklu globokega spanja. Nekoliko više valovanje je značilno takrat, kadar nekdo meditira. Takrat nam encefalogram, naprava za merjenje valov v možganih, pokaže od 4 do 7 Hz. V to območje pridemo občasno v ciklu spanja in v globoki meditaciji. To območje so znanstveniki poimenovali teta. Ko so naši možgani v stanju teta ali delta, se tega ne zavedamo. Ta trenutek, ko spremljate ta prispevek, pa je frekvenca vaših možganov bistveno višja. Deluje nekje od 14 Hz naprej. Frekvenca je razmeroma hitra in omogoča, da lahko spremljate svet objektivno. Se zavedate časa in prostora, uporabljate čutila, se hitro odločate, spremljate hkrati več stvari. To frekvenčno področje imenujemo beta območje možganskega delovanja. Z modernimi napravami in raziskavami so ob zelo velikih telesnih naporih in ekstremnih situacijah izmerili celo više frekvence od bete, vendar je za nas bistveno bolj pomembno območje od 7 do 14 Hz. To območje imenujemo alfa. Človeški možgani takrat namreč delujejo najbolj optimalno in ekonomično. V alfa frekvenci ima signal največjo amplitudo in to je razlog, da so to valovanje izmerili najprej in ga zato imenovali po prvi črki grške abecede. To pojasni nekoliko zamešan vrstni red. Torej alfa, više beta. Gamo so zaradi negativne konotacije v tistem času spustili. In na to še delta in teta. Področje alfa je tako zanimivo iz različnih vidikov. Vse sanje se zgodijo v alfa stanju. V tem delu si tudi veliko več zapomnimo. Najbrž ste slišali za učenje jezikov v alfa stanju. Pionir teh raziskav je v zgodnjih 50-ih letih bil Jose Silva. V začetku se je ukvarjal s svojimi številnimi otroci in poskušal pomagati pri učenju in ugotovil, da si največ zapomnil skoraj v polsnu. Ker je bil ljubiteljski elektronik in so v tistem času ravno prišli na trg prvi elektroencefalogrami, je izdelal enega za svoje potrebe. Pomagal si je s hipnozo, proučeval dogajanje v alfa stanju in pri tem bil zelo uspešen. Kmalu so k njemu pripeljali še sosedove otroke in še tiste s šole. Jose pa je razmišljal, da bi naredil sistem, ki bi omogočal otrokom doseči to stanje brez njegovega posredovanja. To mu je uspelo. V alfa stanje ni težko priti. To počnemo nekajkrat v spanju. Bistveno teže pa je vstati v alfa stanju in tam zavestno delovati. Potrebno je le umiriti dih, se sprostiti in na to... No tukaj ponavadi nastane problem. Ljudje imamo dve možganski hemisferi. Levo, katere naloga je, da rešuje logične probleme, in desno, ki je bolj abstraktna, občutljiva na barve, občutke in emocije. Predstavljate si, kako ležite na plaži. Slišite šumenje morja, galebe. Potrudite se in morda boste v spomin priklicali tisti von po soli, borovcih, ter dobili na koži prijeten občutek topline sonca. Domišljija je naloga desne možganske polovice in to je bo verjetno odlično uspevalo, dokler se nam v glavo ne pripelje misel, da moramo konec tedna na primer podaljšati registracijo za avto. Logične stvari so tipične za levo možgansko polovico in ker smo jo pri sanjarjenju na plaži izpustili, nam bliska misli po svoje. Lahko pa strategijo spremenimo in se odločimo, da bomo odštevali številke od 99 nazaj. Leva možganska polovica takšen izziv takoj poprime. Ampak tokrat nam bo verjetno ponagajala desna možganska polovica in naš fokus bo moten, ko se bo v misli zraven prikradel še kakšen spomin na preživet vikend ali emocijo. Jose Silva je uspel to rešiti na zelo domiseln način. Tehniko je sprva poimenoval Silva tehnik, nekoliko kasneje pa je zadevo poenostavil in na svet je prišla tako imenovana ESP tehnika. Ta metoda se uči po celem svetu in celo na nekaterih univerzah. Ljudem pomaga pri različnih težavah, saj jih nauči uporabljati možgane na bistveno bolj efektiven način. Z redno uporabo tehnike boste pridobili na ustvarjalnosti in produktivnosti. Začeli boste uporabljati prirojene sposobnosti, ki jih morda do sedaj niste uporabljali v celoti. Delovna učinkovitost, koncentracija in produktivnost bodo na višku. Znali boste sprejemati boljše odločitve, predvsem pa se boste znali soočati s stresom in posledicami le-tega. Športniki, ki uporabljajo to metodo za vizualizacijo, so bistveno bolj uspešni, prav tako glasbeniki. Tehnike se naučite na seminarju, ki traja 2 dni. Na seminarju naredimo zelo veliko različnih vaj. Uspeh pa je pri tem možno povsem realno izmeriti. Ultramind ESP metoda je ena najnaprednejših metod, ki vpliva na urjenje možganov.
na sprostitev nevroživčnega sistema in nadzor lastnega uma. Je mednarodno priznana metoda in predstavlja vrhunec 55-letnega raziskovanja in udejstvovanja v praksi z milijoni ljudi, ki so se udeleževali tovrstnih seminarjev. Milijoni ljudi po svetu so se naučili, kako razviti svoje psihične sposobnosti z metodo Josea Silve in so si enotni, ko pravijo: "Hvala, ker ste mi pokazali, kako svoje življenje spremeniti na bolje."